rumeno-modri pozdrav za vse naše obiskovalce spletne strani in pa uradnih profilov na družabnih omrežjih. Z menoj je naš nogometaš Nino Pungaršek. Nino, če se nekoliko ozreva najprej nazaj na tisti dvoboj na Matiji Gubcu, remiz 1-1, kako si ti videl novo svojo eno točko v državnem prvenstvu? Pa v bistvu mislim, da je bila ena specifična tekma. Vemo, da zadnje čase smo imeli vedno tam probleme. Tako da konc koncev tudi točka ni zdaj neka katastrofa, je pa res, da smo si fantje in pač celotni štab želeli zmage. Nažalost nam ni uspelo, ampak saj mislim, da je bilo dosti pozitivnih stvari v igri in mislim, da je treba zdaj to nadoknaditi v naslednji tekmi. Nino, nekaj nevšečnosti ti je povzročala poškodba trebušne prepone, a kako je z njo? Ja, res je. Imel sem zdaj kar nekaj že nevšečnosti v zadnjem času. Upam, da se bo to nehal. Zaenkrat je vse super, tako da sam ne bo tak naprej. Naš naslednji nasprotnik je kranjski Triglav. V letošnji sezoni smo tule z njimi klonili, potem pa jim vrnili, nekako, če se smo malce pošaliti, v Kranju. Kako priti do novih točk? Pa mislim, da se fantje zavedamo, da bo to ena težka tekma. Mislim, da tudi vsi vidimo, kak so štartali v ta del prvenstva. Imajo 3 zmage, tudi na zadnje proti Olimpiji so odigrali dobro tekmo in zato je treba sam dobro jih analizirati, se pripraviti na njih in igrati našo igro.